Spoštovane kolegice in kolegi, lepo pozdravljeni. Vsako leto ob zaključku koledarskega leta se zberemo na tradicionalni podelitvi Zejevih nagrad, kjer se v prijetni družbi poveselimo uspehov in zahvalimo sodelavkam in sodelavcem. Leto z velikim veseljem pozdravljam slavnostnega govorca, dr. Francija Demšarja, direktorja Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu in predsednika upravnega odbora našega inštituta. Veselim se tudi misli profesorja dr. Alojza Ihana, zdravnika, raziskovalca, publicista in filozofa. Zaradi epidemije je naše druženje že drugo leto virtualno in resnično si želim, da naslednje leto ne bi bilo več tako. Kljub temu, da je bilo letos zelo zahtevno leto, smo lahko ponosni na naše dosežke. Če so preteklo leto obeleževale aktivnosti, povezane z uspešno 60-letnico inštituta in podpisom sporazuma, s katerim je NIP postal pridruženi član Univerze v Ljubljani, je tudi letošnje leto za naš inštitut prelomno. Začeli smo z gradnjo biotehnološkega stičišča, ki zahteva izjemno veliko energije in koordinacije, a ker natančno vemo, kaj je naš cilj, v vseh naporih vidimo prihodnost, ki se gradi pred našimi očmi. Naj se zahvalim za vso podporo, ki jo pri gradnji BTS čutim in dobim od vas, drage sodelavke in sodelavci, in od vseh podpornikov inštituta. Dovolite mi, da ob tej priložnosti nanizam nekaj uspehov. Poleg vrhunskih objav in prijav patentov, smo po desetletju premora omogočili delovanje novemu spin-out podjetju. Naše raziskovalke in raziskovalci so bili večkrat nagrajeni, naj izpostavim le naslednje. Matjaž Kuntner je prejel zlati znak zrca ZU, Kristina Gruden je bila prejemnica Preglove nagrade za izjemne znanstvene dosežke. Patricija Mozetič je postala ambasadorka Evropskega atlasa Mori, Martina Štamper je prejemnica L'Orealove štipendije. Letos smo pristopili globalni zavezi Združeni za biodiverziteto in aktivno sodelovali pri predsedovanju Slovenije Evropski uniji. Ker pa je naše poslanstvo tudi komuniciranje znanosti, naj z tega področja omenim razstavo projekta Life Natura Viva v parku Tivoli, dogodke v okviru projekta Trilaterale Pirati plastike ter knjigo o obalnih ekosistemih, ki jo je založba Wiley predstavila v zbirki izbranih 4 knjig o podnebni konferenci Združenih narodov. Tudi mi smo pred COP26 organizirali odmevno konferenco v Vrtincu sprememb, in sicer skupaj z Gibanjem Mladi za podnebno pravičnost, ki je omogočila široko razpravo na temo biodiverzitete, upravljanja z vodami in podnebnih sprememb. S prijetjem novega zakona o znanstveni in inovacijski dejavnosti so postavljene vse osnove za dostojen razvoj znanosti v Sloveniji. Naj bo naše vodilo še naprej znanstvena odličnost in družbena odgovornost. Predvsem pa želim vsem uspehov v novem letu, veliko povezovanja, medsebojnega razumevanja in strpnosti. To so vrline, ki jih družba in vsak od nas tako zelo potrebuje. Spoštovani sodelavci, sodelavke Nacionalnega inštituta za biologijo. Zelo sem vesel, da inštitut zaključuje leto, ki je bilo zanj v večjih smislih prelomno. Obsežna investicija biotehnološkega stičišča rešuje akutne prostorske stiske ljubljanskih oddelkov inštituta. Nova investicija bo omogočala nadaljni preboj slovenskega znanja v temeljnih in uporabnih vidikih bioznanosti ter povečala prenašanje znanja v industrijsko prakso. Bližina fakultet Univerze v Ljubljani, biotehniške, fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo, fakultete za računalništvo in informatiko, bo omogočilo še bolj tesne povezave znanstveniki sorodnih disciplin, kakor tudi souporabo infrastrukture ter opreme. Pridruženo članstvo Inštituta Univerze v Ljubljani bo tako še bolj prišlo do izraza.
Še posebej bo nova pridobitev inštituta pripomogla k spodbujanju podjetništva ter sodelovanja z gospodarstvom. In tukaj bi se rad ustavil na še enem uspehu tega leta, ustanovitvi drugega podjetja, ki je išlo iz inštituta, to je podjetja Niba Labs. Inštituti Niba Labs bosta sodelovala pri nadaljnem razvoju in trženju tehnologij na področju karakterizacije in kvantifikacije terapevtskih virusov, ki se uporabljajo za gensko zdravljenje. Področju celičnih in genskih terapij napovedujejo 30% rast v prihodnem desetletju in samo želimo si, da bosta v tem propulzivnem področju medicine in farmacije, inštitut in novo podjetje skupaj napredovala. Vsekakor velja omeniti proaktivno sodelovanje inštituta pri soočanju s pandemijo, napori, ki jih je vodstvo in raziskovalna ekipa vlagala v monitoring koronavirusa v odpadnih vodah, so realizirani s podpisano pogodbo in financiranjem tega monitoringa. Prav tako je ekipa raziskovalcev inštituta svojim znanjem pomagala podjetju Lotrič pri razvoju mask. Omenil sem seveda samo nekaj projektov, pa zagotovo jih je še veliko, ki so pomembni in relevantni. Naj izkoristim to priložnost tudi zato, da se vsem Zejevim nagrajencem in zaposlenim v imenu upravnega odbora zahvalim za predano delo v letošnjem letu. Želim si, da bi bili še naprej vzorec za odlično znanstveno raziskovanje, ki je hkrati tudi družbeno vpeto. Prav zato vas družba ceni in tudi potrebuje. Šestdesetletnico inštituta je že zaznamovala pandemija COVID-19. Tako smo njeno praznovanje, vključno z 10. slavnostno podelitvijo inštitutskih nagrad, ki se imenuje po enem ključnih stebrov nastajajočega Niba, profesorju Miroslavu Zeju že praznovali v virtualnem svetu. Tudi letos, žal, ni nič drugače. Vendar pa pomen nagrad in priznanje delu nagrajencev ne ostajata nič manjša. Letošnja komisija za nagrade Nacionalnega inštituta za biologijo, ki je predsedovala profesorica dr. Kristina Gruden, njeni člani pa so bili profesor dr. Gregor Anterluh, izredni profesor dr. Matjaž Kuntner, profesorica dr. Kristina Sepčič in Alenka Tomšič, je poleg nagrade Miroslava Zeja za življenjsko delo, nagrad za izjemne dosežke v zadnjih 5 letih in priznan našim novim doktorjem znanosti, letos prvič dodala še nagrado Miroslava Zeja za strokovne dosežke na področju dejavnosti Niba. Z njo želimo nagraditi odlično delo tistih sodelavcev Niba, ki pogosto ostajajo v senci raziskovalcev, vendar pa se vsi zavedamo, da brez njihove strokovne podpore Nib ne bi bil tako uspešen, kot je. Lepo pozdravljeni. Moje ime je Anže Smole in danes imam čast sodelovati pri pogovoru s profesor dr. Alojzom Ihanom, doktorjem medicine. Profesor Ihan, lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdrav. Zdaj, jaz sem mogoče mečkem pristranski, kaj imunologija je v profesionalnem smislu moj svet. In že kot sama veda je neizmerno kompleksna in kot taka zelo zanimiva, pa mislim, da je vsem raziskovalcem res v veliki ziv pa veselje raziskovati, ampak meni se tudi zdi in mogoče zdaj še toliko bolj razvidno, koliko je imunologija pravzaprav del našega vsakdana, koliko je povezana z našim življenjem na čisto dnevni ravni. In me zanima, ma mogoče je kakšno odkritje z področja imunologije ali pa tudi terapevtska implementacija imunologije, ki bi mogoče vam na misel prišla, pa je brez imunologije ne bi bilo. Jo, tega je ogromno. Ne? Če gremo do Jennerja, se pravi tam 1798, se mi zdi kot rojstni datum, se meni zdi imunologije. Se pravi, on je bil seveda sicer praktičen zdravnik in ni nič, takrat niso vedeli niti o mikrobih, niti o tem, da povzročajo bolezni, o imunologiji seveda še manj, ampak vendar, on je pravzaprav opazil, ni bil prvi, da je to opazil, ampak takrat se je že vedel, da mlekarce, se pravi ženske, ki so molzle krave, da ob epidemiji črnih kost ne zbolevajo, imajo pa kraste, podobne kot jih imajo krave na vimenih,
so tudi mlekarce dobile te kraste, ampak je bilo takrat že precej jasno, da jih te kraste na nek način ščitijo pred črnimi kozami in Jenner je pač kot zdravnik, praktik, je rekel, zdaj, ali pošljemo vse most krave, kar bi bilo težko izvedljivo v angliški družbi, ali pa tiste kraste od mlekarc nekako apliciramo na druge ljudi in je to izvedel in postopek je seveda po kravah dobil ime vakcinacija, vaka po italijansko, ne, krava in to je siguran tist dosežek, ki je botroval predhodnemu rojstvu imunologije. Seveda tisto, ta pravo znanstveno rojstvo vsi brez izjeme dajemo vsem Pasterju, ki je pravzaprav 3/4 stoletja kasneje, ne, mislim, da je bilo 1879, če se namotam, je izvedel ti slaven eksperiment z piščančjo kolero, ne, se pravi, ko je pravzaprav hotel dokazati, da na farmah piščanci umirajo zaradi drobnoživk, kot so jih takrat imenovali, ne, in je pač vzel drobnoživke iz poginulih piščancev, jih ubrizgal, rekel bi cepu, v piščance, ki so bili zdravi in je prvič dokazal, da je da res mikroorganizmi povzročajo bolezni, ampak potem se mu je primeril tist slavni ponesrečen eksperiment, ko mislim, da je, kot sem kasneje bral, je pravzaprav en asistent med prazniki skušal delati kompromise in je okužil piščance z zelo staro kulturo, ker vmes jo ni hotel te bakterijske kulture obnoviti. No in potem seveda je ta bakterija, kasneje imenovana pasterela, so te bakterije poginile, kultura ni bila več živa in je potem asistent to mrtvo kulturo pravzaprav skušal povzročiti bolezen, piščanci niso zboleli in takrat na srečo ni bilo pravil dobre laboratorijske prakse, pa SOP-jev, pa ISOT-ov in seveda danes bi te piščance pospravili. Takrat so jih pa uporabili za naslednje eksperimente in tudi v naslednjem poskusu piščanci niso zboleli, čeprav so jih cepili z živimi pasterelami in seveda tak geni, ki je bil Paster, je nekako povezal, da pa je to mogoče zaščitilo, se pravi, da če cepa z mrtvo kulturo, da pa je to mogoče zaščitilo tiste piščance, da potem niso bili tudi na živo kulturo občutljivi in to je bilo pač znanstveno cepljenje. Potem sej za ta Jennerjev eksperiment pa je seveda vedel, zato ker ta Jennerjevo cepljenje je pravzaprav v nekaj letih šlo po celi Evropi. To je bilo tako nekaj fenomenalnega, da se lahko izogneš črnim kozam, da so to v par letih so tudi v celi Avstro-Ogrski začeli cepati. Se pravi, kmal po 1800 smo tudi v Sloveniji imeli že to cepljenje, ker je bilo to takrat čudež. Ne? In seveda, se pravi, to je siguren mejnik in meni se zdi potem en glavnih mejnikov potem še spet precej kasnej, se pravi 600 let kasnej, ko pa sta Kohler pa Milnstein naredila monoklonska protitelesa. Se pravi, mislim, da je bilo leta 1975 nekaj tazga. No in to je pa spet nekaj, kar je popolnoma pretreslo oziroma spremenil medicino, kajti ti monoklonci, ki se jih dobi iz miške proti kateremkoli našem proteinu in to zelo enostavno v laboratoriju. Vsak laboratorij praktično lahko to se izdela. Ti monoklonci so prvič popolnoma spremenili diagnostiko, kajti s pomočjo teh monokloncev
ki so narejeni proti vsakemu našemu proteinu, na osnovi teh monokloncev delajo danes vse te ogromne mašinerije diagnostične. Se pravi, danes lahko vsak koncentracija vsakega proteina ali pa vsake molekule, ki jih imamo v telesu, zmerimo na ta način, da se naredi te avtomatizirane encimsko-imunske teste. In pa seveda potem pa je ljudem prišlo na misel, če pa že imamo protitelo, ki prime katerokoli našo celico, katerikoli protein, zakaj pa ga ne bi uporabljali v smislu tega, za kar služi protitelo, kar pomeni, da uniči tisto, na kar se prime. In so nastala monoklonska protitelesa kot terapija, se pravi biološka zdravila, se pravi, če nas v celici motijo B limfociti, ki so zrasli v levkemijo ali pa limfom in večina levkemij pa limfomov je iz B limfocitov, zakaj ne bi uporabili protitelo, ki se danes recimo imenuje rituximab, ga dal v človeka in čez 3 dni, ko zmerimo z pretočno citometrijo, vidimo, da tisti človek nima nič več od B limfocitov, niti svojih normalnih, niti tumorskih. In se pravi, te terapije, ki so nastale na osnovi monoklonskih protiteles, so pa spet popolnoma spremenile klinično medicino, kar pomeni, imunologija je zaradi teh monoklonskih protiteles danes res praktično čisto v vsakem medicinskem področju in na nivoju diagnostike in na nivoju terapije. Tudi moje mnenje, da ne, mislim, tako kot cepiva pa antibiotike, nič ni rešil toliko življenj, kot mogoče te dve zadeve, ki sta obe dve plot raziskav imunologiji in genialnih odkriti pa v video, ker je pa tudi... Ja, tak... ker recimo ravno monoklonska protitelesa so dejansko, to imate zelo prav, to je dejansko uvid. Se pravi, izdelati monoklonska protitelesa ni bilo logično. Tako kot je uvid, na primer, PCR, ki absolutno ni logična metoda. Se pravi, nekaj, kar, če se ne bi nekdo ga v oblakih zagledal, ga verjetno še zdaj ne bi bilo. Individualen genij, ne? Individualen genij, ja. Če ne bi bilo te ideje o tem encimu, pa kuhanju, pa višji temperaturi, pa nižji temperaturi, tega 1000 biokemikov, ki bi na kongresu razpravljali, ne bi prišlo do tega. To je mogoče samo sanjati nekaj tazga, ne? In podobno so monoklonska protitelesa. Ne verjamem, da bi kdo še do zdaj kaj tazga se spomnil, bi bilo na drug način. Verjamem, da bi do tega prišli z genetko do danes na mal drugačen način, ampak na tako preprost način, kot je pa bilo to s to hibridomsko tehnologijo pri miškah, to pa ne bi imeli. In ne bi imeli niti terapij bioloških danes, tako kot jih imamo. Kar navajeni smo že, da je odločitev za podelitev nagrade za najboljše doktorsko delo NIBA v preteklem letu izjemno trd oreh za komisijo za nagrade, saj je odličnost del res izjemna. V preteklem obdobju je doktorski študij zaključilo 5 naših doktorskih študentov, večina na mednarodni podiplomski šoli Jožef Stefan, katere član je Nacionalni inštitut za biologijo. Komisija se je odločila, da izmed njih podeli nagrado 2. Nagrado za izjemno doktorsko delo, ki ga sestavlja izjemen opus znanstvenih objav iz doktorske naloge v vrhunskih znanstvenih revijah, prejme dr. Klara Herzog. Dr. Arjana Filipič pa prejme nagrado za izjemno doktorsko delo za aplikativni pomen izsledkov doktorske raziskave, ki so se že udejanili v podeljenem patentu.
podeljujemo nagrado za strokovne dosežke na področju dejavnosti NIBA in prvo tako nagrado prejme magister Franc Potočnik. Danes kot pomočnik direktorice NIB za finančno-računovodsko področje, predtem pa pomočnik direktorja ter direktorice za splošne, finančne in kadrovske zadeve, je Franc Potočnik ključni dolgoletni sodelavec inštituta. Njegovi premišljeni in argumentirani nasveti so se večinoma izkazali kot odgovorni in ustrezni. Med njegovimi največjimi dosežki ter zaslugami za prodornost in uspehe NIBA so profesionalno vodenje financ in finančna disciplina, transparentnost poslovanja ter uvedba in vzdrževanje kakovosti poslovanja po merilih standarda ISO 9001. Vpliv slednjega na delovanje NIBA je daljnosežen, saj zagotavlja znanstveno natančnost in ponovljivost naših raziskav in storitev ter zaupanje naročnikov. Neizbrisljivo je tudi njegovo delovanje pri zagotavljanju virov financiranja biotehnološkega stičišča NIBA s sodelovanjem pri vseh dejavnostih in pogajanjih z odločevalci ter premišljenim reševanjem številnih strateških in organizacijskih zapletov o pripravah na gradnjo. Takšna nagrada nujno sproži določeno refleksijo. Ustaviš se in pogledaš nazaj. In moja prva misel ob tem je bila, kako neverjetno hitro je minilo mojih 22 let dela na NIBU. Na katerih trenutkov se spomnim zelo jasno, lahko rečem kristalno jasno, drugih, tudi nekaterih daljših obdobij, pa sploh ne več. Enostavno so izpuhteli iz mojega spomina. NIB je v dobrih 20 letih naredil izjemen razvojni korak. V vseh pomembnih razsežnostih oziroma vidikih. V obsegu in kvaliteti raziskovalnih rezultatov, v upletenosti v mednarodno sodelovanje, v obsegu sodelovanja z gospodarstvom in drugimi uporabniki znanja, v raziskovalni opremljenosti in tudi v osnovnih infrastrukturnih pogojih dela. Pred 15 leti je bila zgrajena nova poslovna stavba v Piranu in ravno sedaj se začenjajo kazati obrisi nove, sodobne, moderne poslovne stavbe za ljubljanski del NIBA. Samo za zanimivost, leta 1999, ko sem prišel na NIB, je ta ustvaril prihodke v višini dobrih 2 milijona evrov. Letos jih bomo ustvarili skoraj 12 milijonov. Takrat nas je bilo zaposlenih 80, danes nas je preko 180. Impozantna rast, skratka. Vse to je rezultat trdega in požrtovalnega dela vseh zaposlenih na NIB. Kadri so vedno ključni dejavnik uspešnosti organizacije. Pomemben doprinos k temu razvoju smo naredili tudi sodelavci v skupnih službah in tako razumem to nagrado. Kot nagrado vsem zaposlenim v skupnih službah, ki se jim ob tej priliki zahvaljujem za kvalitetno delo. Posebej se zahvaljujem bivši direktorici Tamari Lah Turenšek, ki mi je izkazala zaupanje s tem, da me je izbrala za svojega pomočnika in mi je z jasno vizijo in neverjetno motivacijo omogočila, da sem bil del uspešne ekipe. Zahvaljujem se tudi njenima naslednikoma, Matjažu Kuntnerju in Maji Ravnikar, da ste mi dala priložnost, da sem še vedno tu in v enaki oziroma podobni vlogi še vedno sodelujem pri uspešni razvojni zgodbi NIBA. Zahvaljujem se tudi vsem ostalim zaposlenim na NIB, ki so z manjšo ali večjo strpnostjo prenašali moje različne administrativne, finančne in druge domislice, ki so jim ene manj, druge pa bolj, grenilo vsakodnevno delo. Na njihovo potrpežljivost močno računam tudi v naslednjih letih,
še posebej ob dejstvu, da se nam obetajo kar precejšnje spremembe. Če sem začel s časom, naj s časom še končam. V nekem trenutku sem ugotovil, da sem najstarejši v skupnih službah in sedaj verjetno tudi med 5% najstarejših na nibu. To pomeni, da počasi prihaja čas mojega odhoda in predaje mojega mesta mlajšim. To je povsem normalno, to je proces, ki se mu ni mogoče izogniti. Nib pa bo uspešno nadaljeval svojo razvojno pot, o tem sem prepričan. In zdaj, ko smo v času SARS-CoV-2, se mora mečkan dotakam tudi te teme. In mene zanima, mogoče vi vidite v vsem tem, kar se dogaja, kaj, kar bi lahko pozitivno vplivalo na prihodnost, družbo, človeštvo, svet. Ker jaz sam na nek način vidim to pandemijo tudi kot neko ogledalo družbi. Ja, gotovo, da nam bo dal veliko lastne refleksije. Se pravi, nekaj, kar nas je res pretreslo, in seveda bo sprožil veliko nekih second thoughts, se pravi, veliko nekih razmišljanj, vso tisto veselje, ki smo ga imeli prej nad nenehno rastjo BDP-ja, bom rekel, nad tem, da imamo vedno bolj udobno življenje, da pravzaprav je normalno, da smo dvakrat ali pa trikrat na leto na različnih koncih sveta, na počitnicah. Se pravi, živeli smo v enem zagonu, ki ga je ta bolezen popolnoma spremenila. In seveda, veliko posledic te nenadne spremembe bo. Nekatere posledice bodo gotovo tudi v smislu, da bomo postali veliko bolj trezni, kar se tiče presojanja življenja. Zdaj, kakšni bodo zgodovinski vplivi, o tem bodo pa seveda zgodovinari oziroma družboslovci mrskej povedali. Mogoče pri glede na najin pogovor je še najbolj zanimivo, kakšen bo vpliv te mRNA tehnologije. Tukaj pa se v resnici, se pravi, zanimivo je, da ta tehnologija sem jaz prvič srečal nekako, mislim, da 3 leta pred začetkom pandemije, ko je profesor Battellino prišel k nam na imunološki oddelek in je želel, da bi mikroRNK-je, ki jih je študiral v povezavi s diabetesom, da bi jih nekako zapakirali v lipidne vezikle in potem s pomočjo teh lipidnih veziklov spravili v celice, v pankreasne celice diabetikov in potem gledali, kako citotoksični limfociti te, kako delujejo na te celice diabetikov, ki so spremenjene z mikroribonukleinsko kislino. No in takrat sem prvič, ko sem gledal pregledne članke, kako se zavija te RNK v lipidne vezikle, sem pravzaprav prvič videl, da obstajajo neka podjetja, ki se s tem kar precej ukvarjajo. Ne? Ena je bila Moderna, drugo je bil BioNTech in se mi je zdel pravzaprav zanimivo. Malo sem bil razočaran, ker nobeno od tistih cepiv pravzaprav ni bilo v neki fazi resni za klinično uporabo. Me je pa fasciniralo že takrat pri teh mRNK-jih, da ta ideja zdravljenja tumorjev, kajti je bilo pa že kar nekaj resnih projektov takrat, da se pravzaprav pri tumorskih celicah, da se naredi analiza mRNK-jev, se jo primerja z analizo netumorskih celic in potem tiste različne mRNK-je, ki so v tumorskih celicah, se pa te mRNK-je potem nasintetizira
se jih spravi v te vezikle in potem s temi vezikli naredi cepivo za to, da bodo ti vezikli prišli v dendritske celice in da se potem naredi imunski odziv proti tem mRNK-jem, ki so pravzaprav različni od mRNK-jev, ki jih imajo normalne celice. Se pravi, tako zelo domiselno cepivo, ki je ena stopna naprej od tega, kar smo recimo delali tudi pri nas, naprimer skupina od profesorja Zorca, pri kateri smo tudi en projekt lansko leto dokončali, to so projekt zdravljenja tumorjev prostate. To zdravljenje tumorjev temelji pa na tem, da se vzame tumorske celice od pacijenta, se potem naredi hibridome z dendritičnimi celicami, zato da dendritične celice dobijo informacijo, ampak proteinsko bolj, od tumorske celice in potem se seveda te dendritične celice da v pacijenta, da bi te naredile imunski odziv proti tumorju. Medtem ko to z mRNK-ji, to je pa res una tehnološko izčiščena ideja, ki že takoj, ko jo slišaš, se ti zdi, da če bo kaj delovalo, mora to delovati. In enako je bilo s temi cepivi. To je tako nekaj izčiščenega pravzaprav, da pravzaprav umetno nasintetiziraš samo tisto informacijo, ki pride prav brez vseh tistih primesi v kulturah in daš v celic in daš v organizem izključno informacijo in računaš, da se bo naredila proti telesa. Se pravi, to je nekaj tako izčiščenega, da verjamem, da bo to popolnoma spremenilo cepilno tehnologijo v bodočnosti. Če se navežem na to, kar ste zdaj omenili, vsej tej situaciji, ne, pa vloga znanosti povsem jasna. Ne. Jaz mislim, da mogoče nikdar v zgodovini raziskovalci iz celega sveta niso toliko stopili skupaj in mislim, v enem letu naredili varno in učinkovito cepivo, jasno z vsem predznanjem, ki ste ga tudi vi zdaj orisali, kaj vse bo, ampak jaz osebno mislim, to je en največjih mogoče uspehov moderne biomedicine. Ja, gotovo. To je zgodba, o kateri se bo še dolgo pripovedovalo. Seveda se jo bo pa tudi še dolgo morali nekako predelati. Kajti v znanosti se je toliko stvari spremenili in marsikaj od teh stvari nam ni preveč všeč v resnici. Ne? Recimo, tisto, kar je meni strašansko všeč ratal, je to, da pravzaprav z COVID-om so objave postale praktično odprte. Se pravi, ni pravzaprav več znanstvene revije, ki bi si lahko privoščila zaprte članke. Zato, ker je toliko revij zaradi COVID-a začel odpirati članke, da pravzaprav tiste revije, ki imajo zaprte članke, jih nihče več ne, tistih člankov nihče več ne bere. Citirajo se samo članki, ki so odprti, zato ker jih je veliko. Kar pomeni, da nek poslovni model, če lahko temu rečem, zaprtih člankov ga ni več. Ker ste mi zdaj v tem pogledu tudi en zelo pozitiven učinek mogoče, ker znanost, ne, znanje je odprto, to je za vse, ne, več ljudi, ki ve vsem več, ki je zanima. Ja, to je skupno dobro. Ne, to je pozitiven učinek, sam ta učinek je pa spet kot vsako stvar na tem svetu, je pa treba spet reflektirati pa prebaviti, kajti ta odprtost popolna je pa spet po drugi strani povzročila prevlado samo nekaj založb. Prej je bilo normalno, da znanstvene revije izdajajo različna strokovna združenja, pa znanstvena združenja, se pravi ameriško združenje za infekcijske bolezni, za alergije. Se pravi, je bilo normalno, da so te revije nekoliko bolj partikularne, se pravi, da je veliko izdajateljev in ti izdajatelji so tudi na nek način jamčili z odgovornostjo do svojega članstva,
da so stvari res stojijo. Rigoroznost procesa vrednotenja. Ja. Zdaj pa so nastali planetarni založniki, ki eden izdaja praktično 150 hkrati različnih znanstvenih časopisov, ki so odprti, ki zajemajo različna področja in to je spet nekaj, kar bomo morali prebaviti. Se pravi, to ni samo po sebi, bom rekel, niti dobro, niti slabo, ampak lahko se obrne in v slabo, in v dobro. Torej, ni nekaj, kar bi kar takoj zaploskal, ker lahko tudi marsikaj nevarenega nastane iz takih planetarnih založnikov. Nagrado Miroslava Zeja za izjemne dosežke na področju dejavnosti NIBA v zadnjih 5 letih prejme znanstvena svetnica, docentka dr. Bojana Žegura. Bojana Žegura na oddelku za genetsko toksikologijo in biologijo raka na NIBU vodi skupino na področju raziskav genetske toksikologije, na Biotehniški fakulteti Univerze v Ljubljani pa je habilitirana za področje toksikologije. Svojim znanstveno-raziskovalnim delom prispeva k razvoju področja in k ločitvi znanstvenih spoznanj v zakonodajo in v priporočila za varovanje zdravja ljudi in okolja. Znanstveni opus in odmevnost objavljenih del Bojane Žegura v obdobju zadnjih 5 let sta izjemna. Raziskuje mehanizme delovanja okoljskih onesnažil, predvsem cianobakterijskih toksinov, bisfenolov, prehranskih mutagenov, nanodelcev in ostankov citostatikov v okolju. V zadnjem času razvija nove, alternativne testne sisteme in vitro za ugotavljanje toksičnosti in genotoksičnosti kemikalij. Taki sistemi že nadomeščajo poskuse na živalih, predvsem na področjih raziskav mehanizmov nastanka določenih bolezni, kot je rak, v bližnji prihodnosti pa bodo namestili tudi testiranje škodljivih učinkov kemikalij na poskusnih živalih. In vitro tridimenzionalni celični modeli se že kar nekaj časa uporabljajo pri razvoju zdravil, farmakologiji, raziskavah raka. V našem laboratoriju smo pa eni izmed 3 laboratorijev v Evropi, ki smo začeli jetrne tridimenzionalne celične modele uporabljati v genetski toksikologiji in sicer za proučevanje poškodb DNK, ki jih povzročajo kemikalije in nanodelci. Smo prvi, ki smo uvedli, vzpostavili in uporabili inovativen pristop z jetrnimi tridimenzionalnimi celičnimi sistemi, ki jih gojimo pri dinamičnih pogojih z najsodobnejšo tehnologijo, ki se imenuje CLINOSTAR bioreaktori. To vrstni modeli bolje ponazarjajo in vivo mikrookolje in pogoje v organizmu in nam tako omogočajo, da proučujemo procese, ki se dogajajo v celicah v človeškem telesu. Moje mnenje je, da tovrstni modeli, tovrstni jetrni 3D celični modeli še nekaj časa ne bodo nadomestili poskusov na živalih, bodo pa zmanjšali število poskusov na živalih. Predvsem pa je pomembno, da rezultati, podatki, ki jih dobimo s tovrstnimi modeli, bolje ponazarjajo, so bolj relevantni za človeka, kot dvodimenzionalni modeli, ki se trenutno uporabljajo v genetski toksikologiji in sorodnih vedah. Nagrado Miroslava Zeja za izjemne dosežke na področju dejavnosti NIBA v zadnjih 5 letih si delita mikrobiologinja doktorica Polona Kogovšek in biolog dr. David Dobnik. V zadnjih 5 letih sta vzpostavila tesna sodelovanja s podjetji prehranske in farmacevtske industrije, katerega pomembna nadgradnja je tudi ustanovitev že drugega odcepljenega podjetja NIBA, NIBA Labs.
svojim delom sta skupaj sodelavci že dosegla, da so NIP domača in tuja visokotehnološka podjetja prepoznala kot zanesljivega in strokovno odličnega partnerja. Oba sta tudi izjemna promotorja in komunikatorja znanstveno-razvojnega dela NIB-a na področju prenosa tehnologij. Razvite nove metode za hitro določanje patogenih mikroorganizmov tudi na terenu in molekularne metode za določanje in kvantifikacijo nukleinskih kislin so že vključene v diagnostične protokole, tako na NIB-u kot v sodelujočih podjetjih doma in v tujini in so bila osnova za pridobitev mednarodno priznanih certifikatov sodelujočih podjetij. Na našem oddelku že vrsto let sodelujemo z različnimi podjetji iz različnih panog, od biotehnološke do farmacevtske, živilske in tudi kemijske, ter različnimi distributerji ali pa ponudniki storitev. No in v tem času smo pridobili že zelo veliko izkušenj, najprej kako komunicirati s temi podjetji, s temi našimi naročniki, kako se z njimi pogovarjati, kako skupaj v bistvu iskati rešitve za njihove težave ali pa izzive, s katerimi so se soočili in potem ne nazadnje tudi oblikovati eno ponudbo oziroma eno aktivnost, ki jo lahko mi izvedemo. Seveda to pa lahko naredimo samo zaradi ekspertize, ki jo imamo zelo močno na našem oddelku, tako z področja mikrobiologije kot molekularne biologije. Seveda ključno vlogo igra tudi vodstvo, ki nam je v bistvu omogočilo, da smo v vseh teh letih prišli tako daleč, da lahko en del naših aktivnosti zapakiramo in prenesemo v novo nastalo podjetje. Po drugi strani pa preostali del dejavnosti, ki ga še upravljamo za podjetja, lahko še naprej razvijamo in se vključujemo v različne projekte in seveda tudi nadalje povezujemo z novimi drugimi podjetji na čist novih dejavnostih. Najprej bi se rad lepo zahvalil komisiji Inštitutu za nagrado, seveda tudi vsem sodelavcem, ki so sodelovali pri tem delu. Mislim, da to je eno lepo priznanje za dosedanje delo in tudi na velika spodbuda za naprej. Sama ideja o odcepitvi podjetja iz inštituta je rasla kar nekaj časa, medtem ko nekatere verjetno ideje za odcepitve podjetij se lahko zgodijo v trenutku. Mi smo začeli na tem delu 5 let nazaj in takrat smo to našo ekspertizo iz področja virologije in molekularne biologije prenesli na področje genske terapije. In tekom teh 5 let smo v bistvu sodelovali z vedno več podjetji, dela je bilo vedno več in nekako je vse skupaj preraslo okvirje inštituta. In takrat je v bistvu bil signal, da je ta ideja res zrela, da se prenese tudi v industrijo. Sami produkti, ki so prišli v odcepljeno podjetje, so bili v bistvu tisti, ki smo jih že dokaj rutinsko izvajali, torej niso bili več na tisti raziskovalni ravni, s katerimi smo začeli pred leti. Tako da bo podjetje te nove produkte, tehnologije uporabljalo pri svojem delu. Inštitut kot tak pa bo še vedno imel možnost razvijanja novih tehnologij, ki bodo sčasoma verjetno spet lahko bile prenešene v samo podjetje in potem se uporabljale za komercialne namene. Vi ste zdravnik, znanstvenik, izjemno uspešen vodja, ves čas bili. Imate mogoče kakšen nasvet, kaj so tisti res pomembni dejavniki, na katere moramo biti pozorni, ali pa po drugi strani, kaj so zadeve, ki se jih moramo izogniti? Sem to je zelo težko vprašanje splošno, ampak če vam kaj na misel pride. Ko sem jaz prišel na fakulteto, sem se odločil pravzaprav za mikrobiologijo, pa predvsem za imunologijo, že imunologijo na začetku, predvsem zato, ker sem se tudi odločil med različnimi. Ni bilo takrat težko mi dobiti službo. Sem bil kar dober študent, pa že pesnice sem pisal, tako da sem me kar precej poznal.
ampak takrat mi je bila glavna privlačnost Inštituta za mikrobiologijo pa imunologijo to, da je bil zelo rutinski, kot mi v slengu rečemo. Kar pomeni, ni bilo specialistov samo za raziskovanje ali pa za diagnostično delo, ampak zdravnik je Šuke, so mu že takoj na začetku, mu je profesor Lika rekel, delati boš mogel vse troje, biti boš mogel profesor na koncu, delati boš mogel raziskovanje in delati boš mogel diagnostiko. Vsaj v slovenskih okvirih, v tujini je mačkan drugače, ampak v slovenskih okvirih je zelo važno, da se naredi vzdušje v eni skupini tako, da nihče nima zaprtih vrat za kakršenkoli dosežek. Se pravi, meni sedi na tem inštitutu, kjer sem, najbolj pomembno, da vsakmu sodelavcu, ki pride, da mu je jasno, da pravzaprav lahko postane, mora vse tri delati, vse tri stvari delati, ampak če se bo angažiral, ima možnost postati profesor, ima možnost postati super raziskovalc, lahko pa tudi zelo dober strokovnjak samo, ampak nihče se ne sme počutiti, da bo prišel v en hodnik, kjer je zaprta pot, ker to ustvarja potem en moreč duh v inštitutu. Se pravi, vsak mora imeti možnost, da doseže karkoli v tej skupini na tem inštitutu. Nihče ne sme biti sprejet v službo za to, da bo laboratorijski tehnik in se mu bo zaprlo. Mimogrede, naša profesor Avšičeva je bila sprejeta kot laboratorijski tehnik. In je trenutno najbolj briljantna raziskovalka in akademičarka na našem inštitutu. Se pravi, to se mi zdi najbolj važen. Se pravi, voditi na način, da se res podpira ljudi, da lahko raste in da dosežejo, kar je njihova strast in največje veselje, da so srečni v tem. Samo dajati možnosti ljudem. Podpirati, ne? Podpirati, ja. Jaz vem, da sem se na medicini zadnjih 5 let sem si prizadeval, ker smo prišli v eno tako fazo, ki je bilo precej nezadovoljstva, da smo odprli možnost. Prej smo samo zdravniki lahko kandidirali za učiteljska pa profesorska mesta. In ni to v redu. Enostavno, če si biolog ali pa kemik, tudi če smo na medicinski fakulteti, ni fair, ali pa mikrobiolog, ni fair zapreti polovici ali pa 3/4 ljudem možnost neke kariere, če bi za njo ljudje si zelo veliko naredili. In sem si prizadeval in smo šele 2 leti nazaj dosegali, da so pač vsa vrata odprta. Se pravi, kdorkoli prije na inštitut, mu lahko rečemo, ne samo, da lahko postane v raziskovanju akademik, ampak kar imamo dober zgled, kot sem rekel, ampak lahko čisto vsak postane profesor, če gre v to smer. In ta pretočnost se mi zdi najbolj važna pri vsake skupini. Krasno, to je profesionalno. Pravzaprav jaz imam pa zdaj še zadnje vprašanje, ki se pa tudi pravzaprav mečko navezuje na to, ga ste vi zdaj le omeli, namreč prihodnost znanosti v Sloveniji, recva, ne? Ampak mene zanima, kaj mi kot raziskovalci lahko naredimo, da bo vse skupaj boljše. Ena zadeva, kot ste vi, mislim, podpirati en drugega, pomagati si. Jaz v Ameriki sem videl vedno najprej iskati skupne interese, pomagati en drugemu, dati na stran svoje ozke interese in res podpirati en drugega. Ja, absolutno. In tudi jaz mislim, da Slovenija s tem, ko je vstopila v evropsko skupnost in je toliko teh možnosti, se pravi, da je treba sam naprej, imamo veliko svetlih primerov že, povsod, na medicini, na biotehniških fakulteti, tukaj, se pravi, ni več tisto, da bi bil občutek, da zato, ker si
na enem v Sloveniji, da nečesa ne moreš doseči. To sploh ni res. Ni treba imeti občutka, da zato, ker delaš v Ljubljani, da pa ne moreš nečesa narediti, kar bi lahko naredil v Frankfurtu. Sploh ni res. In to ste, mislim, tako lepo povedali. To je tudi moj občutek v Sloveniji po povratku. Mislim, da je super, ogromno stvari je fenomenalnih in mislim, da se moramo vsi truditi, da bo tako ostalo ali pa da bo še boljš za prihodne generacije, ampak mislim, da nam gre. Absolutno, ja. Hvala. Profesor, doktor Ihan, najlepša vam hvala za vaš čas. Res je bilo v čast z vami možnost imeti se povedati in hvala lepa za vse. Hvala vam. Čestitke za vse, pa za vse trud, ki ga namenjate. Prosim. Srečno. In prišli smo do vrhunca letošnjih podelitev nagrad Nacionalnega inštituta za biologijo. Veliko nagrado Miroslava Zeja za življenjsko delo na področju dejavnosti NIP za leto 2021 prejme izredna profesorica dr. Jana Žel. Jana Žel je svoje več kot 40-letno raziskovanje rastlin začela in zaključila na NIB-u številnimi in izjemno citiranimi znanstvenimi objavami in prenosom znanja študentov z različnih univerzitetnih programov. Bila je pionirka pri raziskavah rastlinske biotehnologije v Sloveniji in določanju prisotnosti gensko spremenjenih organizmov v živilih, krmi, semenih in napoljih. Sodelavci je ustanovila akreditiran laboratorij za določanje gensko spremenjenih organizmov, ki v vlogi nacionalnega referenčnega laboratorija tesno sodeluje s pristojnimi ministrstvi. Laboratorij si je pod njenim vodstvom pridobil velik mednarodni ugled in je omogočil delovanje v različnih odborih Evropske mreže za določanje gensko spremenjenih organizmov ter evropske in slovenske standardizacije. Njen pomen za inštitut ni le raziskovalne narave, temveč je uspešno sodelovala tudi pri njegovi organizaciji in usmeritvah kot vodja oddelka, članica in predsednica znanstvenega sveta ter članica znanstveno-raziskovalnega sveta za biotehniko Slovenske agencije za raziskovalno dejavnost. Vse njeno odlično raziskovalno, organizacijsko in timsko delo ter dosežki so le nadgradnja njenega značaja. Skromna, vedoželjna, vedno z nasmehom in odlična specialistka na področju, vedno pripravljena pomagati, čudovita sodelavka in prijateljica, je ob zaključku njenega članstva v upravnem odboru Evropske mreže za določanje gensko spremenjenih organizmov zapisal dolgoletni vodja mreže in častni član NIB-a Guy Van de Ede. Na začetku razvoja gensko spremenjenih organizmov sem se v priznanem laboratoriju v Segetu na Madžarskem naučila, kako se s pomočjo bakterije agrobakterije vnaša genski material v rastline. Sodelovali smo tudi z laboratorijem na Škotskem. Z vsem znanjem o gensko spremenjenih rastlinah smo lahko vstopili tudi v določanje gensko spremenjenih organizmov ter vzpostavitvi enega prvih akreditiranih laboratorijev v Evropi ter pomagali pri vzpostavljanju biološke varnosti v Sloveniji. Eden od mojih prispevkov je tudi to, da sem s poljudnimi predavanji in objavami poskusila nepristransko razlagati, kaj gensko spremenjeni organizmi so, saj je pri obravnavanju in odločanju o tako izpostavljenih temah potrebno veliko razumevanja in usklajevanja vseh deležnikov družbe. Pri tem mislim, da je ena od dolžnosti raziskovalcev prav to, da znanstvene tematike poskušamo razložiti na način, ki bo čim bolj razumljiv. Radi rečemo, tako da bo razumljivo tudi tvoji babici in dedku. Svojo pot na Nacionalnem inštitutu za biologijo sem začela na morski biološki postaji v Piranu, ki jo še vedno rada obiščem. Moj partner pa je bil v Ljubljani in po pol leta se je pojavilo prosto mesto na področju fiziologije rastlin pri mentorici profesor dr. Nadi Gogala, ki sem ga z veseljem sprejela. Tedaj smo se ukvarjali z mikorizo, to je simbioza med glivami in drevesi. Zaradi teh raziskav smo začeli gojiti rastlinske tkivne kulture bora, potem še drugih rastlin, vse do gensko spremenjenih rastlin, njihove diagnostike, iz katere pa je na oddelku kasneje izhajalo tudi področje meroslovja in terapevtskih virusov. In kaj bom delala naprej? Vsekakor me je vedno zanimala interdisciplinarnost.
Tako da bom sedaj ob lepotah narave lahko uživala tudi ob tem, ko bom opazovala padajoče jesensko listje in se ob tem zavedala, da nanj vpliva kombinacija zakonitosti tako rastlinske fiziologije, biokemije, fizike, umetnosti ob lepih barvah ter glasbe ob njihovem šelestenju. Izzivov je vedno polno, če si jih poiščemo. V meni je hvaležnost ne le za nagrado samo, ampak tudi za možnost doživeti veliko raziskovalnih in strokovnih vznemirjenj in dognanj. Najbolj pa zato, ker sem ves ta čas imela ob sebi odlične sodelavce, s katerimi smo vedno našli ustrezno pot, da smo bili skupaj ustvarjalni in učinkoviti, a smo si kljub intenzivnemu delu uspeli vzeti čas tudi drug za drugega. Zahvaljujem se vsem od moje mentorice do vseh sodelavcev na NIBU, posebej še oddelku za biotehnologijo in sistemsko biologijo, ter dolgoletni vodji, sedanji direktorici, profesor dr. Maji Ravnikar, za izjemen prijateljski odnos in vizionarska razmišljanja. Prav tako sodelavcem na drugih organizacijah v Sloveniji in tujini. Seveda tudi moji širši družini, ki mi je pri raznolikih aktivnostih podpirala in se vedno veselila mojih uspehov. Vsekakor odhajam z lahkim srcem, saj so za menoj zrasle nove generacije prvovrstnih raziskovalcev in drugih sodelavcev, za katere sem prepričana, da bodo tako raziskave popeljali k novim, še neslutenim odkritjem, ki bodo pomagala tudi vsej družbi. Naj zaželim Nacionalnemu inštitutu za biologijo in vsem zaposlenim veliko raziskovalnih izzivov in ob njihovem reševanju veliko osebnega zadovoljstva. Kot je zapisal dvakratni Nobelov nagrajenec, fizik John Bardeen, je znano skupno prizadevanje, saj so rezultati več ljudi, ki delajo skupaj, pogosto boljši, kot bi bili rezultati posameznega znanstvenika, ki dela sam. S podelitvijo današnjih nagrad posameznikom tako izpostavljamo odlično delo vseh nas na Nacionalnem inštitutu za biologijo. Ob tem pa se na našem inštitutu zelo dobro zavedamo še nečesa, kar pa je lepo ubesedil slavni atlet Jesse Owens, prejemnik 4 zlatih medalj na olimpijskih igrah v Berlinu, tik pred izbruhom druge svetovne vojne. Medalje s časom zarjavijo, na prijateljih pa se prah ne nabira.